Joksimović, Joksimović kar sam po levi strani in dve proti nič. Konjavič. Daje proti Marasoviću, ki zabija. Že vleče Jovanović, Zagorac v proti napadu, zadeva Sašo Zagorac. Tratnik, koš in osebna napaka. Lepa, lepa finta. Najboljše je Joksimovića. Zdaj pa lepa akcija Laščano, lepo izigrana obramba. Zdaj bo Konjavič odigral. Našel je dobro Tratnika. Zdaj pa lepa podaja proti Ritloku, ki zaključuje z zabijanjem. Pa Zatežič. Zatežič je prav s trojko ponovno popeljal Novomeščane v vodstvo. Ponovno Tratnik, poglejte, kako je sedaj obrnil Žiga Zatežiča. Zelo pomembno zdaj za Novomeščane, da ubranijo ta napad. Laščanov, Jovanović.